Stala je tam še dolgo potem, ko je sonce že zdavnaj zašlo. Tudi potem, ko se je temperatura spustila na minus 25 stopinj Celzija. Tudi takrat, ko je ob 4 vstajal in poprijel poleti za koso in kosil na ogradi ali na Kranjčevem ali v Ponikvah ali na ta dolgi njivi. Tudi takrat ga je gledala in opazovala, tiha in skoraj nema. Stala je tam še potem, ko je sonce že ušlo in nabijalo žarke na seno, da se je lepo sušilo. V senčnih kotih je rosa ostala še dolgo v poldan. Ja, čutila jo je. In čutila je mrzlo slano in čutila je vranje nožice in lisiči rep. In videla je srne in jelene in jazbece in sokole in vrane in srake in kosa in še kaj. In videla je kače motati se okoli in domače mačke in kakega domačega psa, če že ni bil pripet na verigo. Videla je vso tržaško žlahto, ki je navadno prihajala ob nedeljah na kosilo in na dolge sprehode. Videla je holivudske igralce v železnem križu in lutke iz spužve, ki so jih po snemanju odpuščali za sabo vse posod. In zelenega fičkota in gejesko in namija. In starega tunčaka, ki je razbijal krtom glave. In ja, videla je tudi njo, ki je barvala kamne s kamni v majhnem potoku tam spodaj. In njo, ki se je tam spodaj gugala do neba. In njega, ki je v službenem kombi ob nedeljah poslušal po radiju nogometno tekmo. In njo, ki je prihajala domov navadno nasršena od službe ali pa od življenja samega. Stala je tam še potem, ko sta umrla Rudi in Bernarda Štefanova. In ko je umrla Nela Pogaranova. In stala je tam, ko je Slavc Storko odšel s trebuhom za kruhom. In tudi potem, ko vseh Franetov ni več bilo. In ko javrski škoromati niso več divjali okrog in niso lovili v klešče mladih pup. Stala je tam še potem, ko je voda odnesla vse tisto, kar je imela. In tudi potem, ko je zemljo nekajkrat močno zatreslo in so domači zbežali iz hiše in čakali, da se tla umirijo. Z leti je postajala večja, močnejša, stala je tam. In postajala je globi del nje, ki jo je rada objemala, vedno bolj. Tam na vrhu, preden se rahlo potka spusti proti hiški. Znala je biti preširna in postreči z dišečim in rdečim. In znala je biti žalostna, če nikogar ni bilo. In bila je žalostna veliko dlje. In še potem. In potrpežljiva. Razveseli se takrat, ko jo spet in spet objame drobno naročje, ki se ob njej zjoče, saj je z njo in ob njej pustilo najlepše otroštvo, kar ga je bilo. In res je. Njena jabolka so neskončno lepo dišala. Še danes dišijo. Takrat, ko obrodijo. Takrat navadno, ko jo kdo večkrat objame.